Parkelj Malič. Lepega jesenskega jutra je na peklenska vrata z ročajem zlatega meča poropotal nadangel Gabriel in zaklical: Pripravite se, peklenska svojat! Sveti Miklavž bo vsak hip odpotoval. V peklu je zavladalo silno razburjenje med mladimi peklenščki. Parklji, vražički, zlodeji, zlonki, hudobci in peklenski škratje so brž pogrebili vsak svoje orodje in se nagnetli pred peklenskimi vrati. Na vse grlo so vreščali in tulili od veselega pričakovanja, tako da so zmotili še starega, naglušnega poglavarja Luciferja v njegovem razmišljanju o prenovi peklenskih pravil. Divje je zarohnil in poblisnil proti malim peklenščkom z rdeče žarečimi očmi. Vražički so se plaho prihulili. Pa je že stari vratar s črno, krempljasto roko odrinil zapah in peklenska mularija se je radostno zapodila na plan. Prvi hip jih je sončna svetloba tako zaslepila, da so jim pekoče solze pritekle iz oči. Med njimi so bili še tako mladi vražički, da so sploh prvič videli sonce. Potlej pa so zagledali veliko zlato barko v morskem zalivu. Na barki se je kar trlo angelov in angelčkov, med njimi pa je dostojanstveno stal Miklavž s škofovsko kapo na glavi. Peklenščki so se zapodili proti barki, a prav, ko so hoteli poskakati vanjo, je dal Miklavž znamenje za odhod in barka je vragom pred nosom odplula. Peklenščki so se pogumno vrgli v vodo in na vso sapo čofotali in plavali za barko. Angeli so jih spokojno opazovali z barke, dokler ni prvi parkelj pripraval do njih z dolgimi kremplji, se je oprijel roba ladje in zarohnel: Miklavž, spusti me na barko! Kako se pa reče? Ga je pokaral najstarejši angel. Dobro, no, pa sveti Miklavž, se je namrdnil parkelj. Miklavž se je resno zazrl parkeljna in dejal: Pa splezaj gor, hudoba, ampak če se hočeš z menoj voziti, moraš najprej znati moliti. Znaš moliti, hudoba, grdoba? Seveda znam, se je zarežal parkelj in brz splezal na barko. Angeli so se v strahu odmaknili. Odmaknili so se od njega in zatisnili nosove, kajti peklenščki ne dišijo ravno po šmarnicah. Prav, hudoba, je rekel Miklavž. Znaš moliti, oče naš?
Peklenšček je zavil oči in se zarežal. Oče naš, Miklavž je naš, ga spravim skušnjavo in zmešam v glavo, kar z mano bo šel žareči pekel. Svetnik se je razjezil, zgrabil je hudobca za lase in ga vrgel nazaj v morje. Angelci so si globoko vdahnili. A glej ga zlomka, že je naslednji pripraval do barke in zacvilil. Spustite me na barko! Dobrotni Miklavž je tudi njemu dovolil, da se je zrinil na ladjico. Znaš moliti, hudoba? Ga je vprašal. Seveda znam! Se je pobahal zlomek. Torej nam zmoli zdravo Marijo, je rekel Miklavž. Zlomek pa takole. Zdrava Marija, po zemlji se zvija. Miklavža bom zgrabil, v skušnjavo ga zvabil. V sveti jezi je pograbil Miklavž zlomka za rep in ga treščil v vodo. Angelci so razburjeno šepetali in ščebetali, tako da jih je Miklavž komaj umiril. Tedaj pa je že tretji peklenšček priplaval k ladjici in poprosil Miklavža, naj ga spusti k sebi. Nikarte, nikarte, so zaklicali angeli z zvonkimi glasovi. A Miklavž jih je opomnil, češ, da je treba biti z vsakomur dobrotljiv in usmiljen. In tako je spustil še tretjega peklenščka na barko. Znaš moliti, hudoba? Znam, je potuhnjeno rekel hudobec. Ampak ne morem, ker je celjam. Potlej, pa reci vsaj amen, mu je odločno ukazal Miklavž. Hudobec ga je zvito ošinil, s poševnimi očmi se popraskal s krempljem, za kosmatim uhljem in zavpil. Amen, glavo pod kamen, peklenska vina, ti bom nalil, na zdravje hudiča, ga bom pipil. Miklavž se je tako razsrdil, da mu je za hip kar potemnel svetniški si. Zgrabil je peklenščka hudobca za rožičke in ga vrgel daleč, daleč v morje. Zdaj pa ni svetnik nobenega vražiča več spustil na barko, ne. Naj so še tako prosili in moledovali, morali so plavati za barko, dokler ni pristala pozno popoldan, ko je že sonce zahajalo v majhnem pristanišču ob robu temnega gozda. Miklavž je stopil na breg. Angeli so privezali barčico.
Potem pa so se napotili k veliki kamniti pekarni, skriti med drevjem. Za njim pa so se poklepano plazili mokri in prezebli hudički, zasopli od dolgega potovanja. Vsi so se brž lotili dela. Peklenščki so se razkropili po gozdu, nabirali drače in suhljat, angeli pa so začeli pripravljati testo za praznične piškote. Hudobci so nanosili drva v klet in zakurili veliko peč, ki je segala skozi kamnit strop obokane kleti gor v angelsko pekarno. Angeli so nalagali piškote na velike pekače in jih polagali v peč, pri tem pa skrbno pazili, da peč ni bila prevroča. Kajti od nekdaj je veljalo, da zažgani piškoti pripadajo peklenščkom. Zato je od časa do časa odhitel kak angel v klet in zažugal vragom, če so premočno kurili. Najmanjši parkelj, čisto najmanjši, ki še nikoli ni bil na Miklavževi peki, pa je cedil sline in kar naprej spraševal, ali se bodo kmalu piškoti zažgali. Oh, zakaj se noče noben piškot zažgati? Oh, naj se že kakšen piškot zažge. Nehaj že sitnariti, ga je zavrnil bratranec, saj vidiš, da nas ti zoprni angeli kar naprej nadzorujejo. Ampak mali parkelj Malič, so ga klicali, ni odnehal, dokler ga niso spodili v gozd nabirat češarke. Hodil je Malič po gozdu, sopihal pod težko vrečo polno češarkov in bridko vzdihoval. Joj, kako diši iz pekarne. Ojoj, kako si želim poskusiti vsaj en zažgan piškot. Vsak dan in vsako noč je moral prinašati češarke. Minevali so tedni, že je bil mesec naokrog. Iz pekarne je čudovito dišalo, ampak niti enkrat samkrat se ni zažgal niti en piškot. Parkeljni so hrepeneče vohljali in hohnjali okoli peči. Pa kaj, ko je zmeraj kakšen angel pomolil kodrasto glavo skozi vrata, kadar so male močneje zakurili. Dnevi so se krajšali, pritisnil je mraz. Ob večerih je nebo rdeče in rožnato in zlato zažarelo nad Miklavževo pekarno. Otroci v mestih in vaseh po vsem svetu so strmeli v ožarjene oblake in veselo vzklikali. Glejte, tam pa Miklavž piškote peče. In so se veselili Miklavževega praznika in sladkarij. Mame in stare mame in kateheti pa so jih resno opozarjali. Le glejte,
Le glejte, da boste pridno molili in vzdihovali k Bogu, drugače ne bo nič. S piškoti in kruhovimi parkeljni. Za Boga boječe otroke je Miklavž pripravil polne vreče piškotov, orehov, rozin in fig in rožičev. Zato morate biti pridni, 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 pridni. In res so bili nekateri otroci Boga boječi in so molili in vzdihovali k Bogu in so bili pridni, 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 pridni. Drugim pa se ni dalo moliti in vzdihovati k Bogu, niti biti pridni. Pridni, pridni, pridni. In se niso nič bali, da bi jih Miklavž namesto darila prinesel palico. Nekateri med njimi ne samo, da niso hoteli vzdihovati k Bogu, ampak so bili celo poredni, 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 poredni. Pravi mali parkeljni. Tisti, ki imajo pravico samo do zažganih piškotov. V prvih decembrskih dneh je zapadel sneg. Kako je zeblo! V krempeljčke parklja Maliča, ko je moral izpod snega kopati češarke. Kako mu je se ježil kožuh, kako je dregetal, ko je drobil s težko vrečo proti pekarni. In kako se je jezil na angele. Niti en piškot se ni zažgal, niti eden, da bi jim perje izpadlo iz peruti, da bi se jim srajčke osmodile, da bi se zadušili v dimu. Nekega dne pa mu je šinila v glavo prava peklenska misel. Brž jo je zaupal drugim peklenščkom. Staknili so glave in skovali vražji načrt. Kaj pa imate tam doli? Jih je pokaral zlatolas angel, ki jim je pravkar prišel povedati, da ogenj ne gori dovolj enakomerno. Nič, so rekli vragi. Samo posvetovali smo se, kako bi čim bolje skrbeli za ogenj. Angel se je vrnil v pekarno, parkelj Malič pa se je izmuznil iz kleti. Oprezoval je skozi razsvetljena okna pekarne in vedno glasneje popeval. Tukaj pa rožice cveto, tukaj pa ptičice pojo. Miklavž tam notri je prisluhnil. Malič pa je še glasneje zapel. Kar sredi mraza zimskega, deželo je pomlad prišla. Kako lepo, kako sladko, siničke kosi nam pojo. Saj ni mogoče, se je začudil Miklavž. Mogoče se je pa zgodil čudež. In Miklavž je odprl vrata, stopil ven in zmajal z glavo. Malič se je potuhnil za smreko in prepeval. Tam v gozdu na majhni jasi pomladni zvončki zvonijo. Tam v gozdu na sončni jasi vijolice sladko
dišijo. Miklavž in vsa truma angelov so se radovedno napotili v gozd. Malič se je skrival zdaj za onim drevesom in jih speljeval vse bolj daleč stran od pekarne. Medtem pa so parkeljni na vso moč zakurili, naložili vso suhljad in dračje in češarke in drva. Kako se je peč razžarela! In ko je Malič utihnil, je Miklavž zmajal z glavo in se napotil nazaj v pekarno. Na lepem pa se je spomnil in na vso sapo stekel, z razburjenim tropom angelov za petami. Ampak, ko so planili k peči, je bilo že prepozno. Vseh 7 ogromnih pladnov piškotov se je bilo že zažgalo. To je bilo veselje med peklenščki, kako so se sladkali in smokali in oblizovali. Kajti vedeti morate, da imajo parkeljni najrajši prav zažgane piškote. Od veselja in hudobije so kar do stropa skakali vragi mali. To se ne sme ponoviti, je strogo rekel Miklavž in spet so se lotili dela. Pripravili so novo testo, mesili, stepali, rahljali in oblikovali prelepe piškote v obliki zvezdic, luninih krajcev, škorenčkov, srčkov in sončkov, pa še kruhove parklje so zamesili, take z dolgimi rdečimi jeziki in z rozinami namesto oči. Peklenščki so kar kmalu pohrustali vse zažgane piškote. Oblizovali so si dolge kremplje in si navihano pomežikovali. Ko se je naslednjega dne mali parkelj Malič spet odpravil iz kleti. Zunaj je pretresljivo zacvilil. Mali zajček sem ubog, sneg zamedel mi je brlog. Tule v snegu obupujem, jočem, stradam in zmrzujem. Ko je Miklavž to zaslišal, je brž planil iz hiše, angeli pa za njim. Poredni Malič se je skrival za drevesi in jih speljeval globoko v gozd. Cmevkal je in tožil, nato pa nenadoma utihnil. Miklavžu se je posvetilo, da je spet nekaj narobe. Pohitel je v pekarno, spet je bila vsa peka piškotov zažgana. In spet so si peklenščki oblizovali kremplje in do stropa skakali od veselja. Tretji dan se je na vratih kleti vsako minuto pokazal strog angelček in gledal vragom pod kremplje. Ampak prebrisanemu parkeljnu Maliču je le nekako uspelo, da se je izmuznil ven. Počepnil je pod oknom in z globokim glasom začel tožiti. O, gorje,
le kje naj najdem kakšnega svetnika, da mi bo večni mir podelil, da bi me rešil in krstil. Miklavž tam notri je skočil pokonci. Nekrščena duša se klati okrog, brši moram podeliti sveti krst, da jo rešim peklenskega ognja. Stekel je iz hiše, angelci pa za njim. Mali hudobec je prihljujeno švigal za drevesi in vedno bolj pretresljivo jokal, dokler mu ni uspelo speljati Miklavža in angelov zelo, zelo daleč v gozd. Takrat so imeli vragi dovolj časa, da so žažgali vseh 7 pladnjev piškotov. Potlej pa so se prismukali gor v pekarno, pa še dvakrat naložili po 7 novih pladnjev v peč. In ko se je Miklavž ogorčen vrnil, mu je že od daleč udaril v nos vonj po zažganih piškotih. Tokrat so se parkali tako napokali piškotov, da so se jim trebuhi napeli kot žoge in niso mogli niti poskakovati več. Ogromno piškotov jim je ostalo, cel kup piškotov. Miklavž pa je bil tako jezen, da mu je za celo uro izginil svetniški sij nad glavo. Toda kaj je mogel? Tudi peklenščkova pravica je pravica in svetniki morajo pravico še posebej spoštovati. Na večer 4. decembra so angeli razdelili pripravljene sladke dobrote vrečke. Kaj vse je bilo v njih? Piškotki, sladki kruhki, suho sadje, orehi, lešniki, rožiči, bomboni, rozine. Seveda je bilo to namenjeno le tistim otrokom, ki so bili vse leto pridni. In potlej, ko so bile vrečke lepo zavezane in okrašene, je Miklavž vsem dovolil izdaten počitek, angelcem in peklenščkom. Mali parkelj Malič pa ni zaspal. Ko je vse potihnilo, se je neslišno splazil v sobo, kjer so bile pripravljene darilne vrečke. Pa je od tiste škrnicle, ki so ostali prazni, nasul tiste zažgane piškote, ki jih peklenčki niso mogli pojesti. Potlej je te vrečke skrbno pomešal med druge in se spet tiho odsmuknil v klet, se zvil na tleh v klapčič in zaspal. In seveda sanjal peklenške sanje, kakopak. Naslednjega jutra je Miklavževa barka do vrha natovorjena z darilnimi vrečki počasi odplula. Peklenščki so seveda morali spet plavati za njo. Šele pozno v mraku so pristali na bregu, izkrcavali tovor, ga naložili na zlat voz in se odpeljali proti mestom in vasem, kjer so otrokom že žarele oči od nestrpnega pričakovanja.
Po slavnostno razsvetljeni ulici je krenil Miklavžev sprevod skozi staro Ljubljano. Miklavž, oblečen v škofovsko obleko, je počasi in dostojanstveno stopal med trumo angelov. Ob straneh sprevoda pa so se podili parklji, kazali ljudem dolge rdeče jezike, z rožljanjem verig strašili otroke in se spakovali odraslim. Ko pa so tisti otroci, ki so bili vse leto vzdihovali k Bogu in ki so bili pridni, odprli svoje vrečke, ki so jih dobili od Miklavža in angelcev, so nekateri med njimi glasno zatulili od razočaranja. Kajti v vrečki so bili zažgani piškoti. Zažgani piškoti. Ti poredni parkelj, ti. In veste, kaj je še počel? Med slavnostnim sprevodom je cukal angelčke za perje in dvigoval srajčke, ker ga je tako zelo zanimalo, kaj imajo spodaj. Risal po stenah hiš na robe obrnjene križe in druga peklenska znamenja. Celo Miklavžu je pokazal jezik. Pa to še ni vse, ker imajo parkeljni najrajši tiste otroke, ki so poredni. Jim je naskrivaj delil prav tiste darilne škrnicle, ki so bile namenjeni pridnim in bogaboječim otrokom. In seveda so mu pri tem vsi drugi peklenščki pridno pomagali. Kakšna zmešnjava je nastala iz vsega tega. Eni so jokali, drugi se smejali, eni so molili, drugi robantili. Eni so vzdihovali k Bogu, drugi klicali hudiča. Ubogi Miklavž je komaj uspel do konca narediti malo reda in potolažiti tiste, ki so jokali. Pa je bilo vseeno lepo in zabavno, čeprav ni potekalo po pravilih. In ta večer so vsi legli k počitku nasmejani. Noben parkelj ni odnesel nobenega otroka s seboj. Angelski zbor pa je prepeval tako zvonko in ubrano, da so se kar srca tajala. Na večer naslednjega dne pa so se spet vsi vrnili, kamor spadajo. Miklavž in angelci v nebesa, peklenščki pa v pekel, kjer se tudi najbolje počutijo, kadar stari peklenski poglavar Lucifer ni preveč slabe volje. Mene pa tako neznansko zanima, kakšen bo naslednji Miklavžev sprevod. Mogoče bo vse potekalo tako, kot mora biti. Mogoče pa bo parkelj malic spet kakšno peklensko ušpičil. Pa še tole, ali veste, da so na svetu fantki in punčke, ki imajo najrajši
ravno zažgane piškote. Zanimivo, ne?